Oče predragi, če srečala danes bi se prav gotovo po očetovsko objela, se po stopnicah krogov življenja povzpela, brez kiča hrepenenja bi zgolj obnemela, dojela v trenutku bi se in vse razumela. Ne pričakujem s teboj, dragi oče, toliko sem vendarle razsoden, ne tone onostranskega snidenja. Prisebna bodiva, spiva kak liter vina, ti živiš zdaj v mojem genomu, vmes so bili morda geni, ki botrovali so, saj veš, tvoji navzdol ekstremi, depresija moja, ups and downsi. Prekmalo očel si, ne očitam ti tega, nikoli ti nisem zares, danes razumem te, a dovoli mi izreči eno samo bogokletnost. Prestal sem več hudih dni v življenju kot ti, pa mučnih dni tvojih najbrže ni bilo malo. Ne delam ti krivice, imel več si od življenja. V mojem več bilo je nečloveškega trpljenja. Skočil domač vodnjak si štirno, kjer smo pred njim se slikali za kako birmo in na vodnjaku tisto rec, s katero črpaš vodo, pognali smo otroci v tek. Kdo več je bo načrpal, bilo je časa res malo, sekund vsega le 10. Lahko bi se pogovarjala na dolgo le o tem, kako duša človekova oboli v dolu depresije, ki oči Miha, rojstno Mihael, se človek ne iztrga iz kremplja v te zmije, a nočem se. Ob najnem snidenju bi se našlo še dosti druge, vsakdanje, tudi nad vse vesele in prisrčne ropotije. Vem, premalo mislim na te, res premalo, preveč se sabo ukvarjam, te zanemarjam. Ako človeka 35 let v tvoji sredi ni, izpari. Ne obračaš nam se, morda ob kaki hudi uri, je to lahko mi zate sprejemljiv odpustek? Ponosen sem na te, bil si na moče sijajen, pri delu znal si biti tako neskončno vztrajen. Vedi, oči, zdaj sem tudi neke vrste poet, menda prej dober kot slab, sam ne vem. Morda s tem pridem celo z dežja pod kap, le toliko, da veš, da nisem popoln dušni siromak.